Bil sem na Erasmusu na Dunaju, kjer sem študiral na tehniški fakulteti Dunaj. Dunaj je kot mesto zelo tradicionalno razvit in ima bogato kulturo, ki so Avstrijci razvijali skozi stoletja. Zelo se mi je vtisnil v spomin začetek in pa konec izmenjave. Začelo se je z Wienergrizlom, ki je dunajska različica Oktoberfesta, in pa končalo z zelo lepim dogodkom, ki mi bo ostal večno spominu. To je Open Bar, ki velja po vsem svetu za enega najbolj glamuroznih dogodkov.